V avli in mali dvorani Novomeškega kulturnega centra Janeza Trdine tokrat razstavlja priznani domači slikar Jože Kotar s svojimi nezamenljivimi podobami notranjega življenja. Po daljšem obdobju se Kotar s svojimi deli spet predstavlja v dolenjski prestolnici. Ja, vračam se v Novo mesto po približno 10 letih. Zadnja razstava je bila v Dolenjski galeriji, mislim, da je bil ciklus Daruma. To, ker se predstavljam z retrospektivno razstavo 42 likovnih del v Kulturnem centru Janez Trdina. Tokratna razstava je del več njegovih ustvarjalnih ciklov, saj so prva dela iz konca 80-ih let prejšnjega stoletja, zadnja pa mnogo bolj nedavna. Tako je, začetek je leta 1989, zaključi se z temo Fashion Models Grey 2009. Zadnja leta se Jože Kotar predstavlja z nizom slik, katerih opredeljujoča stalnica njegovega dela oziroma rdeča nit je podoba ženske, vendar lepotni tip ženske, ki se pojavlja na vseh njegovih slikah, nima svojega konkretnega vzora. Za Kotarja je najmočnejša metafora za življenje prav ženska, varuhinja življenja, čudežna prinašalka svetlobe, radosti, veselja. Ženska, ki je ideal ljubezni in lepote, je ob odprtju tokratne razstave zapisala kustosinja Tatjana Pregl-Kobe. Ja, lik ženske je, to se pravi, gre za neko estetiko, lepoto, ne? In začel sem v Parizu v kabareju Crazy Horse. Potem kasneje sem postal član žirije za Miss Slovenija in še druge te povezave in se mi zdi, da ženska je nekako pod Dostojevskem never ending story in sem rekel, da to bi bilo treba naslikati v tem fashion stilu. Glede na to, da so portreti žensk nastajali v različnih obdobjih Kotarjevega življenja, so se času primerno spreminjale tudi njihove podobe. Seveda, ne, ker pri ženski sem takrat nekako razumel za erotikon, danes razumem kot tri sklope, ki so povezane z žensko, to se pravi estetika, erotika in provokacija. In te tri teme zdaj uslikam tudi na teh slikah. Zadnji cikel njegovih umetniških del, v katerem imajo glavno vlogo prav ženske, je Fashion Grey. Ja, Fashion Grey v bistvu gre za ta reducirano barno skalo, kjer se v bistvu ves kolorističen manifest se potem skrči na v bistvu en ton in ta sivina, ker je v glasbi molovska kompozicija, ne, potem poskušam skozi to molovsko kompozicijo zgraditi torej slikarsko inspiracijo in potem interpretirati na slikah. Jože Kotar je razvil svoj oseben slog, ki njegovemu delu daje pečat edinstvenosti. Visoke in vitke ženske figure prav tako asocirajo na rast in vitalno energijo. Po drugi strani pa ozke formate stisnjene figure kritično simbolizirajo ujeto ženske v oblastni svet moških, je še zapisala Pregl-Kobetova. Ja, ženske pod Dostojevskem, kot sem rekel, ali pa morda celo po Cankarju ali pa po Shakespearu, ne? Če gledamo recimo samo zgodbo, mi najbolj razvpita zgodba je recimo Tristan in Izolda. Ne? Jaz nisem šel iz tega vera, jaz sem šel iz vera Shakespeara, ljubezen med Bassanim in Portijo. Torej, mlad moški reven se želi poročiti z bogato lepo žensko in potem so noter so zgodbe in pripetljaje. Ne? Torej, je neki izziv za umetnika in za pesnika in za pisatelja, posebej še za slikarje, ker to dela v barvah in v risbih. Naš sogovornik je nekoč tudi zapisal, da še vedno išče tisto svojo pravo sliko. Ja, jaz sem recimo nekako eno zgodbo prebral od Pabla Picassa, pravi, da najboljšo sliko šele čaka. Ne? In če bi vedel slikar, da je najboljšo sliko že na sliko, bi verjetno odmaknil čopiče, jaz pa še vedno upam, bo ta najboljša slika jutri. In zato slikam in ta izziv in inspiracija je nenehna. Nezamenljive podobe notranjega doživljanja bodo na ogled do 15. aprila.